Ne vem, kako je pri vas, ampak jaz recimo, ko se sam, je full fajn občutek po svežini in tudi von, ne? Da imam res potem von tak po novem, po svežem. Zdaj, en trik, kako lahko dosežete to, je, da vzamete en košček vate, pa kakršnokoli eterično olje, pač ne vem, kakšni voni so vam všeč, malo pokapate, tako ne preveč, ne, da ne bomo razsipni. Malo tako naredite. Vržete na tla in posesate. In bolj ko nekaj časa sesate, mislim, da rabite dolg, ne? To takoj začne dišati. No, škoda, da ne morete zdaj tega vopet. Po morju diši. Naslednji trik, ki ga lahko uporabite s sesalcem, je recimo, če imate doma majhne otroke, pa imate lego kocke, pa lego kocke velikokrat kam grejo pod kavč ali pa kaj, ali pa recimo kak uhan, kakšne manjše stvari, pa ne želiš glih posesati v ostalim smetem, ne? En trik, ki ful deluje. Vzamete eno najlonsko nogavico, date gor na sesalc, takole, potem date tole gor in normalno sesate. Potem date tole dol, vzamete najlonko dol. Super trik, ne? Zdaj vem, da mnogi poznate moč sode bikarbone. Eni si celo lase umivate, z njo sem tudi slišala. Jaz pa poznam en trik, kako recimo iz vzglavnika potegniti ven vonjave. Zelo preprosto. Potresete malo sode bikarbone gor. Takole zmasirate ploščček malo. In potem pustite 30 minut. Ko nov. Zdaj, tisti, ki imate doma po tleh kakšne tepihe ali pa ne vem, mitison ali pa kaj podobnega, veste, da ko prestavite pohištvo, ali pa kavč, ali pa kaj, se velikokrat zgodi, da na tleh ostanejo otiski. Ne? En zelo preprost trik, kako se rešiti ali pa vsaj zmanjšati tele otiske, je sledeč. Vzamete eno kocko leda in date takole gor. V bistvu pustite, da se led stopi. Evo, zdaj, ko se je led stopil, vse je logično, ne? Tale tkanina se je napila vode, zato sam posesamo. Da vidimo, če deluje.